teden dni od požara v Podskrajniku. Tamkajšnji prebivalci so izjemno zaskrbljeni, rezultati analiz še vedno niso znani. Kakšno je vaše mnenje o tem, kako kot zdravnik gledate na posledice tovrstne onesnaženosti, pa tudi onesnaženosti sicer na zdravje ljudi? Poglejte, jasno, onesnaženost je vedno problem. Drug problem pri vseh teh dogodkih je pa to, da ljudje nikoli ne zaupajo uradnim poročilom. Zlasti, če niso taka, kot so si oni predstavljali, da morajo biti. Kadar karkoli gori, zlasti, če kakšna kemična snov gori, zmeri mislijo, da mora biti vse totalno onesnaženo. In če to raziskave javnih inštitucij, ki imajo vse certifikate, to pač zanikajo, potem pa rečejo, da so ponarejene. In zaradi tega, ker potem tak slab glas gre takoj naprej, se poveča število tistih zaskrbljenih, ki jih seveda jih razumem, da so zaskrbljeni, vendar pa če meni nek inštitut, ki se ukvarja z analizami, reče, da ni strahu, mu moram pač verjeti in mu verjamem. Tako kot recimo verjamem zdravniku. Pa recimo na zdravstvenem portalu smo dobili vprašanja bralcev, ki pravijo, da so dobili navodila potem, ko je bila paša živali spet dovoljena, tako tudi sečna trave. In da so dobili navodila, da umaknejo vse velike kose, ki so ostali na okrog razmetani po požaru, ampak da je toliko prašnih delcev, da človek preprosto ne ve, kako bo to vplivalo na vso zelenjavo in sadje, ki jo pridelujejo. Poglejte, odgovor bom enako kot prej. Če so te inštitucije vzorčne, so vzorčne po nekem širšem terenu, niso samo enega vzeli, predvidevam, to ne se pozanimajo in če se je izkazali, da ta onesnaženost ne presega tistega, kar evropska pravila določajo kot varno, pri čemer moram reči, da so evropska pravila med ostrejšimi na svetu, ne? Potem pač ni. Če ne najdejo, ni. Torej, po vaši oceni ni razloga za skrb? Jaz mislim, da ne. Če so te inštitucije ob pregledih to rekle, potem ne skrbi.